Na gimnaziji Franceta Prešerna se zavedajo pomena poznavanja likovne umetnosti in tudi krepitve likovne ustvarjalnosti dijakov, katerih umetniška dela, tako likovna kot tudi kiparska in fotografska, najdejo svoje mesto v šolski galeriji. Tokrat se svojimi umetniškimi deli predstavljajo v prostorih finančne uprave v Kranju. Zakaj? Umetnost je lahko prikazana povsod in nima meja. Umetniško izražanje lahko nehote zasledimo na vsakem koraku. Dela dijak in gimnazije Franceta Prešerna oziroma spoznavanje likovnih smeri in praks so nastajala preko meja učnih ur in tudi izven učilnic. Te delavnice organiziramo vsako leto z različnimi slovenskimi umetniki, tako da se jih je že več zvrstilo na naši šoli, namenjene so pa predvsem tistim dijakom, ki jih umetnost nekoliko bolj zanima. Torej ne samo dijakom prvega letnika, kjer je umetnost tudi predmet, ampak tistim, ki želijo v bistvu krepiti neka svoja zaznavanja, svoje sposobnosti, svoje dojemanje umetnosti in se potem tega prostovoljno udeležujejo. Spoznavanje sodobne likovne umetnosti je za dijake lahko zelo zahtevno, saj ta mnogokrat svojim odmikom od verizma predstavlja še posebno trd oreh. Zelo se nam pa zdi pomembno, da sodelujejo z umetnikom, torej ne samo z umetnostnim zgodovinarjem, ampak z nekom, ki je vpet vsak dan v neko tako ustvarjalno delo, tako da spoznavajo nove pristope, postopke, tudi novejše likovne prakse, tako kot v tem primeru, ko je šlo za sodelovanje z akademskim slikarjem Klaudijem Tuto, ki je prijazno sprejel povabilo, da je bil skupini približno 15 dijakov mentor pri ustvarjanju teh likovnih izdelkov, ki so na tokratni razstavi. Razstava nam ponuja likovne objekte oziroma doprsne človeške profile. Zanimiva je kombinacija štirih različnih slikarskih ploskov znotraj istega objekta, štiri v enem, pa vendar se podobe med seboj ujemajo. Odlično pa je bilo tudi umetniško ujemanje avtorice razstave z likovnim umetnikom in pedagogom, že omenjenim Klaudijem Tuto. To veliko pomeni, ker ima on že veliko znanja odprej, tako da mislim, da je ta znanje tudi prinesel na nas. Meni pomeni likovna ustvarjalnost tako eno sprostitev v življenju, pač svoj prosti čas rada porabim za to, drugače pa vsak let se udeležujem, kar imamo enkrat na leto v šoli. Na likovnih delavnicah je sodelovalo več dijakin in prav noben dijak. Mislim, da so fantje bolj za šport kot pa za umetnost. Kot kaže, gimnazija Franceta Prešerna ni le valilnica športnih junakov, pač pa tudi bodočih likovnih umetnic.